V tem primeru je naša naloga, da rešimo vektorsko enačbo. In mi vemo, da so vektorske enačbe enačbe, v kateri nastopajo vektori. Se pravi, vidimo, da imamo tukaj en vektor x in moramo poiskati vrednost tega vektorja. Tako da dajmo najprej na desni strani enačbe, dajmo odpraviti tale oklepaj. Se pravi, na levi ostane vse enako, a minus 1 polovica b plus vektor x, zdaj pa ena tretjina b vektor pa minus ena tretjina a vektor. Če hočemo ugotoviti, kakšen bo x, dajmo vse člene na eno stran, da izpostavimo x. Se pravi, na levi strani bomo imeli vektor x, to dvoje, a ne, pa zdaj ta dva vektorja pa premaknemo na desno stran. Če damo a vektor, a ne, ki ima tukaj predznak plus na drugo stran, bo tukaj imel predznak minus. Če damo eno polovico, minus eno polovico, bomo dobili plus ena polovica vektor b, tole pa prepišemo. Se pravi, imamo plus ena tretjina b minus ena tretjina a. Tole moramo zdaj malo poračunati. Tako da si predstavljamo, da je tukaj tri tretjine a, minus tri, minus ena, minus štiri tretjine a. Ena polovica plus ena tretjina, to je pa, ne, čisto normalno računanje z ulomki, moramo dati na skupni imenovalec, prav tukaj je tri, tukaj je pa dva. No in rezultat potem je 3 plus 2, to je 5 šestin. Tako da imamo plus 5 šestin b. In tukaj nimamo zdaj kaj več za narediti, se pravi, tole je naša končna rešitev. Vektorske enačbe niso prav preveč zakomplicirane, vsaj zdaj na začetku.